Halo, se slišimo? Lahko začnete snemati. Vaja poteka. Evo, snemamo. Ok. Vratne žile so v redu. Gledam, vrat je zadi, a kje boli? A kje boli? Ne. Ne, čutiš? Ja, čutim. Okay. Okay. Odpil te bo, zakaj so roke zvezane? Zaradi transporta? Ja, ti smo še to zvezane. Dobro, in bolj. Ok. Ja, takoj, samo roke ima zvezane zaradi tehničnega reševanja. Roke lahko ob telo. Ja. Prosti koš, boli? Ne. Kaco, ko nad cekato, nekje ste durnike. Cekle durnike. Desna stran, ki je neslišna. Težje diha. Frekvenca dihanja je 24 na minuto. Ok, kisik smo dal. Ok, a še odgrnem. Zdaj, da ne režemo. Računam nekje 6 do 7 minut. Ok, to je maksimalni čas zaradi helikopterja. Ja, maksimalni. Ja, sem sprejel, hvala. Zdaj, mogoče kisikov je odlenko, da vredno naredimo tole. Ja, ima v zadnji respirator. Ja. Dobro. Čakaj, to si mi. Ok, črto imam naravnost proti Bredovici. Gremo, trebuh je v redu, ni trd, ne boleč. Boli? Ok, sestisto se na sefizo, ne boleča. A ja, sem dokup, da. Ok. Ok, desna noga je esmarh narejen, grški reševalci so ga že oskrbeli. Esmarh je narejen, odprta rana na desni stegenski, tako, je pa že povita. Odprt zlom. Dobro, bomo dal. Zdaj je on na teh njihovih koritastih, pa bi dal na zajemalna nosila. V redu. Bomo dal, ko bomo dal na zajemalna nosila. Pa na jotela doper. V redu, sprejeto. Kjo se jede še, bilo po medu kvar. Lepi se jede še toli. 90 na 15 litrov haja. Pri zavesti. Boš kakšne alergije? Ja. Ok. Kašne? Borska hrana. Da, kaj? Borska hrana. Na borsko hrano. V redu. Ne, neuroloških izpadov nima. Zenice so reaktivne, oske. Ja, že je 15. Ok.
Še kjer na voljo za dvig? Tole zdaj zdaj malo. Čakaj, čakaj. Na samo počakaj, wait, wait, wait. Imamo še. Še maksimalno 4 minut, se več imamo park. Ajde. Kaj gremo? Pospešiš sam še tega. Ja, tega. Kje je un pokreten? Tega pošla sem. Another one. Go.